ker bomo konec leta v naši oddaji podelili lepo nagrado Freedom Centra iz Celja, smo pred kratkim v kampu Menina ujeli Tanjo in jo malo več poprašali tudi o vaši in naši lepi nagradi. Tanja, živjo! Lep pozdrav! Tale kamp Menina je res nekaj posebnega. Hvala za vabilo. 3 dni se tule dogaja vse živo. Kaj vse? Ja, tako je. Mi vsako leto organiziramo, oziroma zdaj je drugo leto. Povod je bil lani, ker smo dejansko naš šotorske prikolce Kamplet je praznoval 45 let, kar je izjemno lepa številka. Mi smo jih že prodali več kot 100, tako da je bila ena lepa družina in povod, da lahko začnemo delati taka druženja, ki pa vsem doprinese nekaj dodatnega, torej izmenjava izkušenj stranke nam, mi strankam, je v bistvu tisto, kar največ si cenijo. No. In, na dogodku se pa dogaja to, da zdaj leto smo v kampu Menina, lani smo bili v Bohinju, da 3 dni z nami pač gratis brezplačno kampirajo, piknike, družinske igre, druženje, zvečer taborni ogenj, v glavnem pestro za družine in dogajanje. No. Ste ena velika družina, poznate se med sabo, kaj vse se dogaja še? Ja, v kampu Menina je predvsem velika aktivnosti, ker imajo dodatno adrenalinski park, zraven imajo eno mirno jezero, kjer smo organizirali tudi učenje supanja, green egg žari z nami pečejo skozi, tako da se tudi tam zelo radi ljudje pridružijo, ker kampiranje in žari pašejo skupaj. Blizu je Savinja, predvsem pa ogromno družin tudi izkoristi neke izlete v naravo, kar tule ta okolica ful ponuja. No. Seveda sem opazila tudi kuške, to se pravi, da so tudi pasi kosmatinci dobrodošli. Tako je, obvezno. Zato ljudje kampirajo, ker mogoče gli z 4 nožnimi prijateljčki ne morajo v hotele, vse vsaj. Ne. Tole je pa idealno tako za otroke, tako za kuške in ostale. No in naši gledalci že vedo, da Freedom Center iz Celja vsako leto, konec leta pokloni eno lepo nagrado, to je vikend, dopust. Vaši luksuzni prikolici za družino in za hišnega ljubljenčka letos bodo tule. Tako je, letos smo se vezano tudi na ta dogodek odločili, da podelimo nagrado skupaj z kampom Menina v tem kampu, ker so vsi zelo fascinirani in vidimo, da bo tudi nagrajenec najbrž zelo zadovoljen, glede na to, kaj vse ponuja. Mi pa ponudimo eno luksuzno opremljeno hobi počitniško prikolico z vso opremo, tudi z stoli, mize, žar zunanje in vse. Tako da brez skrbi lahko pride sam svojo prtljago in pač se samo uživa. Uživa en vikend ali kako. Ja. Kaj pa tisti, ki ne bodo izžrebani, še vedno se lahko pri vas oglasijo? Tako je. Izbira je velika. Tako je. Če koga zamika, smo tam od ponedeljka do sobote na razpolago, da razkažemo prikolce, povemo kaj in kako. Mnogo kdo se navduši, ker trend kampiranja je vedno večji, no, in smo veseli, da je tako. Uživajte poletne dni, dragi naši prijatelji. Seveda, čim več v hladni senčki in v hladni vodi, če se le da. Pa nasvidenje, avgusta.